Нам легко повесте зака сте се одлучили организирати и то и како сте задоволни с добиском. Ја одлучили сме да неки фотографот и со 650 летници Мимле Шмарце и на 780 летници Камника. Зато сме се одлучили да ме мета на какшен фестивал, кој би притегнуо велико vendar za otroke je mogoče manj predstav in ravno zato smo se odločili, da bi pa nekaj pa naredili posebno, da za otroke sploh je najmlajše. Prišli smo s to idejo na dan, da festival poimenovali Majo Remo. In zdaj zaenkrat smo imeli tudi predstavi. Zelo smo bili zadovoljni z obiskom dveh, sploh pa s prvo predstavo, prihajajo obiskovalci oziroma otroci samo iz Kamniške občine, tudi širše? Ne, veliko jih je Šmarce, ampak tudi sploh Kamniška občina, ja, ampak ker smo zelo veliko reklamo naredili, vedno jih je nekaj še tudi iz Ljubljane tudi prišlo. In občine Komenda in glas se širi naprej, tako da najbolj bo vedno več obiskovalcev. Pa nameravate to organizirati tudi prihodnje leto oziroma ponoviti? Želim, da bi bil ta